Grki so pretekli konec tedna volili in izbrali večinsko konservativno novo demokracijo premijeja Kyriakosa Mitsotakisa, ampak z rezultatom, ki s precejšnjo verjetnostjo napoveduje nove volitve. Lahko bi čakali na tisto priložnost, ampak ne bomo. In smo Grčijo nominirali za Antikviz že danes. Je pa res, da smo enkrat jo že, to je bilo leta 2018, takrat v kontekstu olimpijskih iger v Pjongčangu. Tokrat pa, kot rečeno, so povod volitve, ki pa jih v Antikvizu ne bo, bo pa malo olimpijskih iger. Ampak ne tistih iz Pjongčanga. Pravila standardna, 5 podatkov, 4 držijo, 1 ne in iščemo ravno tega. Nič ena, 475-2202. Tole so torej podatki o Grčiji. Listen very carefully, I shall say this only once. Podatek številka 1. Beseda šola izvira iz stare grščine. Skola je pomenila prosti čas. Drugi podatek. 300 bazenov so med gospodarsko krizo prijavili ljudje davkariji v Atenah. Davčna uprava je nato uporabila satelitske posnetke mesta in naštela 17.000 bazenov. Tretji podatek. Venci olimpijskih zmagovalcev v Atenah in Pekingu so bili spleteni iz vsaj 3000 let stare oljke s Krete. Četrti podatek. Sledi mi oziroma follow me je pogost napis na podplatih poletnih obuval, ki puščajo šaljiv odtis v mivki. V stari Grčiji so sandale, ki so v mivki puščale tak napis in odtis, nosili svečeniki in svečenice. In še peti zadnji podatek. Po grškem nacionalnem junaku, sicer znamenitem angleškem romantiku Lordu Byronu, so Grki poimenovali del Aten. Nič ena, 475-2202, kateri od podatkov ne drži. Ne bi smelo biti pretežko, ker so nekatera vprašanja taka, da se jih da tudi vedeti, ne samo ugibati, ampak bomo videli. Mili, dobro jutro. Dobro jutro. Kako ste? Odlično. Odgovor je pravilen. Pustitke podatke. Pustitke. Vi pa sta res zakladnica radijskega oddajanja, res. Hvala vam za vse. Postajava barve lučke v studiju. Mili? Nisam bio toliko res pozoren, a ne? Ampak... Bo tada z veseljem ponovil še enkrat. Imamo šolo, ki je pomenila v stari grščini prosti čas, imamo davkarijo in bazene, imamo olimpijske vence, ki so bili v Atenah in Pekingu, se pravi pred nekaj leti spleteni iz oljke stare 3000 let s Krete, imamo follow me obuvala, ki so puščala napis in so nosili ta obuvala svečeniki in svečenice, pa imamo grškega nacionalnega junaka, angleškega romantika Lorda Byrona, ki so mu Grki namenili oziroma dali kar delu Aten njegovo ime. Verjetno je res eno od teh petih takšen, res mimo, ampak demo zeleti, ker bi tokrat šel se kopati bazen. Danes so že temperature za bazene. Ja, tako. Drugi podatek, mili, pravite, ne drži. Drži, seveda drži. Drži. Ja. Zgodba iz leta 2010, ko se je Grčija, tako kot še kdo drug, ampak predvsem Grčija spopadala s svetovno gospodarsko krizo, ki je bila seveda ravno na jugu Evrope na steroidih, no in predvsem grška elita in skoraj elita se je poskušala na vsak način nekako izogniti plačevanju čim več davkov. In ko je tako davčna uprava pozvala ljudi k prijavi bazenov, ki so jih imeli ob svojih nepremičninah, je to navedlo 324 ljudi v Atenah, torej da imajo ob hiši tudi bazen, kar je za 3-milijonsko mesto seveda smešen podatek, zato so se odločili, da bodo stanje analizirali s pomočjo satelitskih posnetkov in satelitska analiza je pokazala, da se iz zraka vidi vsaj 16.974 bazenov, se pravi odkritih, verjetno je bil še kakšen pokrit. Ne? Med drugim je prav bazenska afera potem spodbudila davkarijo, da se je bolj intenzivno lotila bogatejših atenskih sosesk, denimo Kolonaki, kjer so odkrili med drugim, da je tretjina zdravnikov prijavila dohodke do 13.000 evrov. In Ilias Plaskovitis je takrat
takrat bil generalni sekretar na grškem ministrstvu za finance, ki je dejal, da so po preverbi premoženja teh oseb odkrili, da je tako veliko, da so to vsoto denarja, ki so jo navedli za letni dohodek, verjetno porabili bolj kot ne za gorivo za svoje avtomobile. Mili. Ker sem mislil, da jih je več, da jih je 20-30 tisoč, sigurno. Da čisto to, mogoče. Ja, ja, ampak teh 300 je pa res kaplja v morje, ne? Ki so jih prijavili. Kaplja v bazen. Kaplja v bazen. Ja, kaplja v bazen. Ja, tako. Ok, hvala. Mili, lep dan. Med vikend vsem. Enako. Hvala enako. Ok, čao. Čao. Adio. Lep vikend tudi Andreju. Tako se bomo poslovili čez kakšno minuto. Kakšne volje bomo pa tudi videli. Andrej, pozdravljeni. Ja, živjo. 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 Še štiri podatke imamo. Imate... Ja, jaz mislim, da je tata prvi, da je tale šola, ki pomeni prosti čas. Kaj pa mislite, da pomeni? Obvezni čas. Ja, ne vem. Mislim, če bi posebej sklepil, a ne po moji šoli, bi tudi rekel, da je kar velik prostega časa v šoli. Res. Ampak drugač pa ja, v grščini pa mislim, da ni. Boris, tamle v režiji, sicer filozof po izobrazbi odkimava. Joj, nič dobrega, ne? Ja, latinsko schola, kar je pomenilo prekinitev dela in čas, oziroma prosti čas za učenje, predavanje in tako naprej, in še nekoliko starejša oblika, stara grščina in beseda schole, ki prosti pomeni... čas, sprostitev, tudi počitek, torej čas za debate. Andrej. Tako kot ste rekli, ne? Lep vikend in čim več prostega časa za debate, razprave, učenje. Tako, tudi vama. Čim več šole. Ja, fajn bo tam. Hvala, enako, Rako. Andrej, lep dan. Tomislav. Dobar dan. Dobro jutro. Pozdravljeni. Dobro jutro. Na poti na Primorsko. O, fino. Ja. Super. Ja, evo, blikar se me dela. Tako da, ja... Se ne dela. Se ne dela. Čez vikend. Prosti čas. Se ne dela, ne se ne dela, ampak se ne dela. Ampak jaz bi pa rekel, da tista tradita, ki ne drži, je follow me. Bravo. En mi cel čas sledi in mislim, da je follow me med drugi namen. So imeli druge, ne svečenice, ampak en drugi tip ženske imelo tako tis. Bravo. Tudi neke vrste svečenice, ampak za druge. Ja, za druge stvari. Kako to veste? Ja, ne vem, čisto ko sem si, mislim, vozim turistični avtobus in pol včasih razlagam ljudem, poslušam, pa imam tako posebno službo, da rad govorim in zdaj trenutno se vozim sam po ene potnike, ko prije z ladjo in sem rekel, moram, to pa sem slišal v Grčiji glih in vem, kdo je me odtis, follow me. Bravo. Kako dobro je poslušati in si kaj zapomniti, ne, Tomislav? Ja, če hodiš z odprto glavo po svetu, če glih, včasih kdo reče, se je samo šofer, včasih bi več, ko marci kateri, ko se rekla filozof. Halo? Fantastično. Poslušamo vaju. Poslušava vaju. Oziroma ja, okay, poslušamo okay. Vas, ja. Lahko bi bil ta podatek skoraj iz antikviza o modi. Govori o poletnih obuvalih, pogosto lahko namreč na stolnicah ali pa celo v resnejših trgovinah kupite japonke ali sandale z raznimi napisi, tudi na podplatu včasih, ki potem odtise denimo pustijo umivki. In eden takih pogostih šaljivih napisov je tudi follow oziroma follow me, sledi mi oziroma ja, sledi mi, sledi. Pri čemer je šaljivost tega napisa še bolj šaljiva, če vemo, kar ste že omenili, da je to pravzaprav zgodovinski napis, na svojih sandali so ga imele utisnjene, pravzaprav je bil izbočen, ne utisnjen. Ja, izbočen, izobčen. Tako. Antične grške prostitutke. Ne, tega jaz nisem rekel. Jaz sem rekel to sem rekla tako, jaz. Ja, ok, ja, vi pa lahko, bravo, vi pa lahko. Akolojtej je bil neke vrste oglas za morebitne nove stranke, ki so imeli takrat za razliko od danes verjetno v Grčiji kar urejen status in očitno so imeli dovoljeno tudi oglaševanje. Tako je, zavarovanje pokojninsko in invalidsko. Tako. Tomislav, čestitke. Hvala. Lepo, da ste poklicali. Vedno poslušam povsod po Evropi, kjerkoli sem. Nam sledite. Vedno ste z mano. Prejšnji teden sem bil v Trstu, pa sem se zavrtel podcast. Mislim, res enkratni radio, samo za priporočiti. To bomo pa izrezali in še kdaj predvajali.
Ja, vaši podcasti so neverjetni. Zadnji sem si Tanjeviča spet vrtel. Mislim, ne bom. V Trstu, ne? Predobra reklama, predobra ja. Reklama. Sej vidite, da vaju kar puščeva, da govorite. Tomislav, še enkrat hvala pa čestitke, pustite podatke pri Borisu v režiji, vam pošljemo neko simbolično nagrado. Hvala. Hvala za klic. Srečno pot. Hvala tudi Igorju in Zoranu, ki sta čakala in rekla šment. Ker Tomislav, je... Venec olimpijskega zmagovalca odnesel, Tomislav. Ja, tako. In to ne tistega olimpijskega iz Aten ali pa iz Pekinga, ampak enega podobnega. O Olki smo govorili. Ja. Iz kraja Anu Vouves na Kreti velja za eno najstarejših oljk in nasploh dreves na svetu. Še vedno na njej raste olive. Ja, strokovnjaki nekako ne more ugotoviti njene starosti, ocenjujejo, da je stara vsaj 2000 let, ocenjujejo seveda strokovnjaki na Kreti, da je stara 4000 let, ne, ker se to še bolje sliši, ampak zagotovo je stara tam nekje med 2 in 4 tisoč let. Deblo ima obseg 12,5 metra, premer je 4,6 metra in od leta 97 je drevo zaščiteno kot naraven spomenik, poleg pa so pred nekaj leti postavili tudi muzej oljk. Oljka iz Anu Vouves pa je znana tudi potem, da so iz oljčnih vejc s točno tega drevesa spletli vence, s katerimi so potem ovenčali olimpijske prvake 2004 v Atenah in leta 2008 v Pekingu. Od iger v Atenah, se pravi od 2004, pa veje ste oljke uporabijo pri vsaj otvoritvah vsakih poletnih olimpijskih iger. Se pravi, 2004 in 2008 so imeli vence iz tega, od takrat naprej pa tudi vsaj delček vejce za otvoritveno slovesnost. Pa še peti podatek. Ja, še Lord Byron, znameniti angleški romantični pesnik, tudi delno preširno sodobnik, preširen ga med drugim tudi prevajal, sicer pa njegovo življenje. Ja, vse prej kot romantično, imel je nepregledno število ljubimk, ljubimcev, obtoževali so ga tudi incesta, zato se je moral umakniti iz Anglije, med drugim je nekaj časa živel v Pisi v Italiji, pa potem v Genovi, ko se je takrat potem leta 1823, se pravi iz Genove, odpravil na pomoč Grkom v njihovem boju za neodvisnost. Med drugim je vložil tudi 4000 funtov svojega denarja v grško mornarico, bil poveljnik svoje čete v boju s Turki, čeprav ni imel kakih vojaških izkušenj, vendar pa je, preden je res prišlo do kakega boja s Turki, močno zbolel, potem pa aprila 1824 tudi umrl, torej v Grčiji. Ja, in po smrti je postal grški nacionalni junak in po njem se imenuje celo predmestje Aten Vironas, Byronas, Byron. V Atenah ima seveda tudi svoj spomenik, njegovo truplo so balzamirali in ga poslali v Anglijo, srce pa pokopali pod drevesom, kjer je umrl, torej v Grčiji. Minuta pred deveto je na valu 202, hvala za sodelovanje, tudi danes v Antikvizu in se slišimo prihodnji teden.